Navdušite in osrečite s strižnikom MikroTouch Max. Ženske obožujejo gladko moško kožo, a je britje na določenih predeljih zelo zahtevno. Z britvijo se lahko nevarno urežete, s škarjami pa zbodete. Zdaj je tu MikroTouch Max, strižnik dlak za celotno telo, ki vam zagotavlja natančno striženje in britje. Zahvaljujoč neverjetni zasnovi dosežete mesta, ki jih z britvijo ali škarjami ne morete. Strižnik MikroTouch Max poskrbi za varno in natančno britje, ki je učinkovito, kot bi se brili z britvijo, a obenem tako varno, da se lahko strižnika tudi dotaknete. To je edini strižnik za celotno telo, ki ima vgrajeno lučko, zato se vam ne bo izmuznila niti ena sama dlaka. Odstranite dlačice, ki neugledno štrlijo iz ušes in nosu. Uredite za lisce. Vaša brada in brki bodo končno popolno in elegantno urejeni. Vas motijo goste obrvi? Želite bolj urejen videz? Le nataknite vodilo in v hipu čudovito uredite tudi tole. Je dovolj močan, da odstrani prav vse dlačice, obenem pa tako nežen, da je primeren za še tako občutljivo kožo. Je hiter, praktičen, vsestranski in zelo varen za uporabo. In z vodilom enostavno določite dolžino, za katero boste skrajšali dlačice. Krajše ali daljše. Strižnik za telo MikroTouch Max je neverjetno vsestranski. Zdaj boste tudi ženske lahko poskrbele, da bodo vaši moški popolno pobriti in urejeni. Mame pa svoje otroke lahko postrižete kar doma. MikroTouch Max nadomesti drage prirezovalnike dlačic in brivnike, obenem pa omogoča izredno natančno britje. Pozabite na nevarne britvice, odložite ostre škarje. Bodite vedno urejeni. Priloženi so prav vsi dodatki, ki jih potrebujete za popolno nego. Dobili boste strižnik za telo MikroTouch Max z dvema nastavkoma različnih dolžin in ščetko za čiščenje. Pa tudi na baterije nismo pozabili. Ne prelagajte na jutri, kar lahko storite že danes. Odstranite vse dlačice in postanite zapeljivi. Uredite se od glave do peta in povsod vmes. Strižnik za celotno telo MikroTouch Max vam zagotavlja eleganten, natančen in urejen videz. Jamčimo varen nakup in dostavo na dom. Še več, če z izdelkom ne boste zadovoljni, ga lahko vrnete in vrnili vam bomo kupnino.